Lep pozdrav, moje ime je Dejan, to je... Kako ime? Bor. Hvala. Bor, in danes imamo izjemno, izjemno zanimivega gosta. Enega najzanimivejših Mariborčanov, s katerim se lahko človek zaplete v pogovor. Gospoda doktorja, nekoga, ki, jaz vedno pravim, ko se z njim pogovarjaš, je vsaj tako dobro, kot da gledaš eno res dobro oddajo na Discoveryju. Človek, ki ve vse o vesolju. Dobro, morda vse ne, zato pa veliko, veliko, govorimo o kozmoloških razsežnostih, več od povprečnega posameznika. No, čakaj malo, nismo brez zaslug, ne, ker moraš vedeti nekaj, da je spremljal njegovo kariero že dolgo časa. In začelo se je nekako sicer časa, ko sem jaz prvo igrico prodal. To se jaz mislim. Doktor Igor Žiberna, dober dan. Zdravo, zdravo. To je pa res, ja. No, ja, ne? Ja, ja. To bo ne dalo potem ta zagon za znanstveno delo. Ne? Za Commodore 64. Ne? Ja. In takrat so še bile 5-25 diskete, ne? Tiste gibke. Ne? Lahki zaslužek bi rad. To ni tema danes. Ne? Ne, začeli bi z eno vprašanje, vam jaz, doktor. To se jaz vse nima skozi. Samo enega vprašanja. Ampak ja, ne, ampak to hočem že tako dolgo vprašati. Zdaj, bral sem nekoč en intervju z Neilom Armstrongom, tem, ki je prvič hodil po Luni, in je rekel takrat, da so oni videli, da imajo gor neki vesoljci, neki ufoti, oporišča, da so bile vesoljske ladje, da je tudi ena njegova izjava, wow, res je velika, ne? Pa zdaj... Ja, zdaj težko komentiram, prvič zato, ker nisem bil z njim, ne? Drugič pa predvsem zato, ker bom rekel, nekih takih dokumentov, ki bi govorili o tem, ki bi bili verificirani, pravzaprav sam nisem zasledil. Ne? Tako da res, kar se tega tiče, me pravzaprav vsa ta razmišljanja o neznanih letečih predmetih, ki bi jih naj videli na zemlji, nekako niso prepričala. Ne? Če pa se pogovarjamo o tem, koliko planetov danes poznamo, in jaz upam, da bo danes šla beseda tudi o tem, koliko planetov pravzaprav poznamo, ki ležijo v tej coni naseljivosti, se pravi tam, kjer so recimo podobni pogoji za razvoj življenja kot na našem planetu, in da se zdaj pogovarjamo samo o naši galaksiji, galaksiji pa je ogromno, ne, ja. Potem, čeprav dokaza nimam, ne, sem osebno, ampak to je samo moje skromno mnenje, tudi pripričan, da nekje v vesolju še obstaja podobna oblika življenja, kot je na tudi moje, vidiš, da vprašanje, vprašanje pa je, ne, vprašanje pa seveda je, ne, na kakšni razvojni stopnji je, ne, po drugi strani pa mogoče še bi omenil tudi to, ne, da smo mogoče malo obremenjeni, torej, za tako obliko življenja, kot je poznamo mi, ne, torej, ki temelji na ogljikovodikih. Ne, in tu recimo ne, eni omenjajo, da bi se lahko življenje razvilo tudi na osnovi recimo silikatov oziroma silicija. Ne, in vprašanje je, kakšna je morfologija oziroma fiziologija, bom rekel, takih biti. Ne, čisto hipotetično. Zdaj, če si drznemo, ne, že malo posegati na področje znanstvene fantastike. Ne, ampak, sprem, dokazov za to nimam, ne, ampak pri tako velikem številu planetov v habitabilni coni, ne, bi že v naši galaksiji pričakoval, da obstaja verjetnost, velika verjetnost, ne, ne samo verjetnost, ampak velika verjetnost, da res obstaja že tu pri nas pravzaprav kaka oblika življenja. Ne. Ta Drakeova enačba, ki jo je razvil v začetku 60-ih let, ko pravzaprav se sploh še nismo poznali, ne, torej planetov zunaj našega osončja, ne, se je danes precej spremenila. Ne, torej ene komponente v tej enačbi so se precej spremenile ravno zaradi tega, ker danes vemo, da je statistično vzeto verjetno planetov več kot je zvezd, vsaj v naši galaksiji. Wow. Ne. In zvezde, vidimo to, kar se svetlika na nebo, se predstavlja, koliko planetov. Se je svetlikalo pri mnogih. Dejansko, ker so tako daleč, da prej svetlo potuje. Ja, se spomnim, to je bila ena od najbolj fascinantnih izjav v prvem intervjuju leta nazaj, ko smo ga imeli, da v bistvu vsakeč, ko pogledamo v nebo, gledamo v zgodovino, ker nekatere svetlobe ni že... Poglejte, recimo, druga, ne, oziroma, če začnemo s Soncem, ne, že Sonce recimo je dovolj oddaljeno, ne, pravimo, da je oddaljeno dobrih 8 svetlobnih minut, ne, se pravi, če bi Sonce ta hip izginilo, ne, bi to opazili šele čez 8 minut. Ne, oziroma, če zdaj smem malo na romantiko iti, ker smo bolj sproščenem vzdušju, ne, ko Sonce zahaja, ne, ko sta recimo fanti, to svojim študentom govorim, ne, ali pa dobro tudi študentkam, če so z nekom, ki ni geograf, ne,
ne, pa opazujejo recimo romantično sončni zaid, ne, in takrat, ko sonce zaide, ne, in pravim, ne smete izdati svojemu partnerju, da je v resnici zašlo že pred dobrimi 8 minutami, ne, ker je tako oddaljeno. Ampak tu smo zdaj dejansko na našem dvorišču. Ne, če bi pogledali recimo neke še bolj oddaljene objekte, recimo zdaj se bliža zima in na nebu bomo opazovali ozvezdje Oriona, v katerem s prostimi očmi vidimo recimo Orionovo meglico, ne, M42. Ta je oddaljena recimo, pa še vedno znotraj naše galaksije in sicer na našem dvorišču praktično, ne, je oddaljena približno 1400 svetlobnih let, kar pomeni, da svetloba, ki jo gledamo, ne, je nastala tam nekje, ko so Slovani prihajali, pa malo potem, ko so Slovani prišli v naše kraje. Ne. Pa prosim, zdaj smo še vedno na našem dvorišču. Ne. Zdaj, če gremo recimo izven naše galaksije, recimo ne, tam v Jato galaksiji v Devici, pa Bereniki in Kodri, gledamo recimo galaksije, ki so oddale svetlobo malo potem, ko so dinozauri izumrli. Ne. Ali pa recimo, če gremo do kakih kvazarjev, ki so tudi vidni že z enim običajnim astronomskim teleskopom, prav zremo na rob vesolja, se pravi zremo objekte, ki so stari recimo tam okoli 10 milijard let, se pravi več kot dvakrat več kot naše osončje. Kar se lepo zveni, ampak nehamo za tukaj, ne, okoli mačka, to kaša pa to, so vesoljci na Luni ali niso? Jaz dokaza za to nimam in mislim, da niso. Ampak, pa v Luni? Tudi zato ne morem reči, da so. Ne. Preprosto dokaza za to nimam. Sprašala sma. Nimamo dokaza, da obstaja življenje kjerkoli zunaj Zemlje. Torej, znanstvenega dokaza zaenkrat nimamo. Oziroma ali pa da je obstajalo morda nekoč? To je pa drugo vprašanje. Recimo, že Mars, ki ste ga omenili, recimo, je ravno ena taka, en tak kanali, planet. Ne, tam? Relikti, pravzaprav starejši geomorfnih procesov, ampak ravno o tem sem želel spregovoriti. Ali pa poskus melioracije na Marsu. Velika verjetnost je, torej, da je na Marsu nekoč obstajala voda, ne, v tekočem agregatnem stanju, oziroma, da so obstajala celo morja. Ne, ta morja so bila bistveno plitvejša, kot recimo ta na našem planetu. No, ampak kaj se je zgodilo? Zakaj so ta morja izginila? Ena od hipotez, ki je nekako splošna sprejeta. Ja, seveda. Ampak še vseeno, ne, danes, ne, so temperature, najvišje temperature na Marsu primerljive recimo s temperaturami v polarnih območjih na našem planetu. Ne. To se pravi, tu pa smo že nekje. Ne, v coni odobja. Ja, recimo temu, kar malo širšega odobja. Ne. Jaz več pa ne sem. Ne, ampak hotel sem spregovoriti o tem, zakaj so se na Marsu razmere spremenile, oziroma zakaj so morja izginila, ne, ki so očitno nekoč najverjetneje res bila. Ne. Iz neznanega razloga je tam nekje pred dobrimi 3 milijardami let Marsovo magnetno polje oslabelo. Ne. Magnetno polje na planetu pa je zelo pomemben ščit pred kozmičnimi delci. Tudi Zemlja ima na srečo magnetno polje. Ne. Kajti, če ne bi imela magnetnega polja, potem bi verjetno razvoj življenja na našem planetu potekal popolnoma drugače. Ne. Skratka, magnetno polje je na Marsu izginilo, ker so kozmični delci lahko prihajali lažje do površja, ne, so vodne molekule razpadle, oziroma je to sevanje povzročilo disociacijo vodnih molekul, kisik se je vezal s kovinami, ne, zato je tudi Mars tukaj rdečkaste barve, ne, torej prišlo do procesa oksidacije, ja, vodik, ne, ki je pa lahek, ne, je pa sončev veter preprosto odnesel. Ne. Ampak po drugi strani je pa tudi nekaj drugega res. Ne. Pred leti so recimo dokazali obstoj slanice, torej vode v tekočem agregatnem stanju, kljub nizkih temperaturam na površju Marsa, preprosto zato, ker vsebujejo soli, ne, torej voda ni zmrznila. Tako da Mars dejansko buri domišljijo, ne, in zdaj, ali je kaj v notranjosti Marsa, in tudi, če bi mi kolonizirali Mars, bi na prvo žogo morali kolonizirati tam, kjer so recimo kaki podzemni jarki, recimo v teh zlasti v magmatskih kamninah, ker te dajo dobro zaščito pred kozmičnimi delci, če bi pa hoteli na površju bivati, potem bi pa dejansko lahko govorili o paraterraformiranju, se pravi o bivanju v nekih izoliranih stavbah. Ne? No, ker Musk bi rad vrgal atomsko bombo, gor najprej, ja. Ne, to sem prebral, da bi potem... Enkrat pred leti sem imel ravno v našem društvu eno malo daljše predavanje o terraformiranju. Terraformiranje je postopek, pri katerem na nekem drugem telesu vzpostavimo podobne pogoje kot na Zemlji in ki bi omogočali recimo življenje na prostem. To smo se vendar prej se učili. Ne? Genesis. In recimo, teoretično bi se seveda v... Pardon, samo malo. Ja. Enkrat za vsele.
gleda Star Trek. Pardon. No, teoretično bi se dalo recimo, ne, in Venero in Mars recimo prilagoditi tako, da bi bilo življenje znosno. Recimo na Veneri. Ne? Na Veneri je pritisk hudič, na površju 90 atmosfer, pa 450 do 470 stopinj Celzija. Ampak na 50 metrov višine v Venerini atmosferi so pa tlak, sta pa tlak in pa temperatura primerljiva z tistim na zemeljskem površju. Ne? Če, se pravi, če odmislimo, da je ozračje verjetno najhujša oblika pekla, ki si jo lahko zamislimo. No, Venera je, Venerina atmosfera, ravno to sem hotel povedati, na Veneri recimo oblaki nastajajo zaradi kemičnih procesov in tam dežuje žveplena kislina. Ne? Ja. Ampak na 50 metrov, recimo, 50 kilometrov višine recimo, ne, so pa razmere mogoče malo manj neprijazne. Ne? Mogoče bi morali gor, samo to, mogoče bi morali gor Štajerca, poslati, ker mi smo navajni, da žene bruhajo žveplena kislina. Zdaj se pošeli plati, po resni plati, premali. Male cilje si zastavljamo, recimo, ne, če že moramo iti ven, jaz bi šel dlje kot Venere. Zato, ker če hoče človeštvo preživeti na dolgi rok, mora osvojiti vesolje. Ne? No in ravno tu pri, pri tem zastavljanju ciljev, ne, tu je zdaj recimo odlična istočnica. Ne. Poglejte, danes 50 let po prvem pristanku človeka na Luni nimamo dejansko nekoliko močnejše rakete, kot je bila Saturn 5. Ne. To, kar Elon Musk zdaj dela, ne, on obljublja veliko, ne, ampak zaenkrat me še ni prepričal. To je bolj turizem kot reševanje sveta. Ne, mogoče to, da pač pošilja svojo Teslo v zemljino orbito, recimo. Pa še to roadster, ne? Ampak, ne, dejansko nismo prišli dlje, ne, kakorkoli vzamemo, ne, in takrat, to mi sicer kot pacifistu gre težko iz jezika, ne, ampak takrat je dejansko hladna vojna, ne, oziroma tak vojaško tekmovanje bila pomemben generator, bom rekel, tega napredka. Sicer znanstvenega pa tehnološkega napredka. Težko ja, mi gre to z jezika, ampak... No, ampak lajki, to ni všeč, pa še nim par bilo, ne, da se jih po hitrem postopku, ampak načelo silo pravečuje sredstva, prišli smo gor, ne? Ja, to pa je res, ne? In če pomislimo na to, da so Američani recimo tam nekje do, pravzaprav do sredine 60-ih let kar krepko zaostajali za Rusi, ne? Tam 62. leta, 61. je njihova vesoljska kilometrina bila porazna v primerjavi z Rusi, ne? Ja. Ampak so dosegli en preboj. No, ampak na tem mestu vseeno hvala Lajka, hvala Gagarin. Seveda, ne? Pa hvala Koroljov, ne? Ne smemo pozabiti pomembnega ruskega konstrukterja in ravno ko je 1966. leta pri enem rutinskem medicinskem posegu pravzaprav umrl, ne? Na operaciji, je to pomenilo v bistvu zaton Rusov, ne? Torej v tej tekmi, ne? Ker vsi tisti, ki so ga nasledili, so bili dejansko manj sposobni. Ne? Podobno, ampak pri Slovenci, kot kar Nordum ga več ni, ne? Kaj smo naredili pomembnega pospanju vesolja? No, ampak po drugi strani, ne, pa je treba razumeti tudi to, ne, Američani so takrat vendarle namenjali nekoliko več sredstev za znanost, za vesoljske raziskave, za tehnologijo, 4% ameriškega BDP-ja je leta 65 in še leta 66, ne, šel za NASA, ne, danes je ta delež nič cela 4%, ne, wow. Tako da velika razlika. Ja, velika razlika. Ne. To, čeprav, da Slovenci mikrosatelit gor pošiljamo dansko na feriju, ga delajo, ne bo rešlo. Ne, ampak mislim, dol, kapo ampak dol. Ne bo rešlo. Ne, to ne, ampak mislim, jaz se veliko obetam od tega. Jaz mislim, da glede na to, kako mali smo Slovenci, mislim, kako malo nas je, ne, in kako malo denarja namenjamo za znanost, mislim, kapo dol kolegom z ferija, res vsaka čas. Ne. Ampak takoj, ne, ko se je ta tekma končala, ne, pravzaprav tudi motiva ni bilo več. Ne, in zaradi tega potem po letu 72, ne. Ampak samo, kaj mi rabimo močnejše, kot je pa preživetje za motiv? Mi vemo, ne, vsakih 5 minut nekaj mimo zemlje leti, enkrat ne bo mimo letelo. Jaz zadnji ta cikara, ko je prišla, ki je burla, domišljiva. No, to je en zanimiv podatek, ne. O mamu, ja. Dobrih 7 minut, ne, je ključnih, ne, toliko približno potrebuje Zemlja, da prepotuje pot enega svojega premera na orbiti okoli Sonca, ne. Se pravi dejansko dobrih 7 minut, ne. Se pravi toliko bi morali ali zakasniti ali pa pospešiti recimo let morebitnega telesa, ki bi grozil z trkom, ne. Se pravi ne tako film Armageddon, gor pa ga razcepiti, da gre ta. Jaz mislim, da je to pravzaprav zelo triki rešitev, ne. Ti kosi recimo tudi če bi uspeli recimo razstreliti, bom rekel tako
tako veliko telo, ne, pa zaenkrat nimamo enega dobrega orodja. Ne. Tudi, če bi uspeli razstreliti tako veliko telo, bi težišče še vedno letelo naprej, tako da namesto ene skale bi priletelo več malih, kar pomeni, da bi se območje, kamor bi vse to padalo na zemljo, razpršilo in utegnilo bi se zgoditi, če ti delci vseeno ne bi bili tako mali, ne, torej, da bi še vedno bile to sorazmerno velike skale, da bi pravzaprav naredili več škode kot koristi. Ok, strah je mimo. Jaz sem mislil, da je mamu ja. Vdaro, ne, ampak je Ni. Samo kulica nam razpadla. Kaj se dogaja? Ne? Gravitacija. Ja. Gravitacija. Ja, jaz mislim, da je to lahko breme ali pa žegn. Ne? Brez gravitacije, primerne gravitacije, bi se kaj hitro lahko utegnilo, da bi izgubili atmosfero. Ne? Recimo, eden pomembnih pogojev za to, da planet ima atmosfero ne, in da se potem lahko razvije taka oblika življenja, kot je na našem planetu, je ravno dovolj velika gravitacija. Recimo, Luna ne, ima tukaj že en malus. Ne, torej, ubežna hitrost plino je dovolj velika, ne, da preprosto njena gravitacija ne more zadržati teh plinov. Ja, tak da, ali pa recimo Merkur. Ne, Merkur ima podobne težave. Dobro, tam je ta problem z atmosfero tudi nekje drugje. Ne, tak da, na Zemlji je pa ta gravitacija kar solidna. Ja, ravno primerno. Vsem dolžim spoštovanjem lahko je govoriti o gravitaciji. Dobro, tebi že več ne. Recimo vam, neko imamo neko idealno postavo, ali pa nam, ko imamo malo... Ne, plini, ja, ampak zato se moramo pa, moramo pa sami poskrbeti. Ja, da, torej, da razrešimo to debato ubega, ne, torej kam pa mi merimo sploh, da bi... Ne, gremo mi kam lahko, kam, če bi zdaj mogli iti, ne, vemo, kam gremo, da bomo preživeli. Zdaj, če se pogovarjamo o tem, recimo, kje bi bila taka območja, kjer bi lahko, recimo, naseljevali našo vrsto, ne, potem je seveda najbližje Luna. In zanimivo, na Luni, ne, so... Če pa plini vhajajo, smo ravno kar ugotovili. Ne, tu seveda zdaj ne govorimo o tem, da bi lahko živeli na prostem, nikakor, ne, ampak v izoliranih stavbah, ne, ampak zanimivo je, da so se izkazala polarna območja na Luni kot recimo primerna za terraformiranje oziroma za parateraformiranje. Ne. Zakaj? Na dnu kraterjev, v polarnih območjih je sorazmerno veliko vode, no, ravno veliko je ni. Ne. Leta 2009 so izstrelili eno sondo na dnu kraterja Kabels na južnem polu Luninem ne, in potem naredili spektralno analizo izvrženega materiala ne, in ugotovili, da je na površini, ki je veliko eno nogometno igrišče, približno toliko vode kot v tem kozarcu. Torej, zapiti ja, zapoširati. No, ampak vendar le, ne, torej voda je en pomemben gradnik, ne, recimo že za polete naprej. Ne. Skratka, polarna območja so tisti, kjer recimo so pravzaprav dost dobro osvetljena, kljub temu, da je vpadnik od sončevih žarkov mali, ne, ampak ne pozabi, tam ni atmosfere, tako da je mehanizem rekel, te energijske bilance malo drugačen. Ne. Skratka, polarna območja na Luni so recimo prvi tak kandidat. Ja, ni neko življenje, ne, recimo, kje bi bilo življenje podobno temu, kot ga imamo in tukaj. Aha, če se pa o tem pogovarjamo, ja, tu pa je... Če se že selimo, ja, se ne greš v slabšo no, bajko. Potem pa ne. Moramo narediti skok vsaj 40 svetlobnih let v stran. Ne. Dobro. Namreč v ozvezdju Trapist, ne, so v začetku leta 2017 ja, odkrili celo serijo planetov ne, in trije od teh planetov, mislim, da je v tem osončju sedem planetov, so trije taki, ki so v habitabilni coni, oziroma v coni naseljivosti. Se pravi, dovolj stran od te zvezde, ne, da so temperature, ki so primerljive z zemljinimi. Govorimo o 40 svetlobnih letih, to pomeni, da z aktualno tehnologijo mi tja pridemo v... Ja, če bi potovali za svetlobno hitrostjo v 40 letih, ampak seveda mi tega danes do Lune smo potovali nekaj dni, ne? Mi, to bi generacije bile potrebne, ne? Da bi prišli do tja. Ampak sprašujete me, recimo, kje so kaka taka telesa, kjer vladajo podobni pogoji kot na Zemlji. Ne? No in ravno ta planet Trapist 1e je tak, ne? Torej, ima primerljivo maso, ima primerljivo velikost, res pa je, da se okoli svoje matične zvezde, ta zvezda je mimo grede bistveno šipkejša od našega Sonca, giblje dosti bližje ne? In eno leto na tem planetu traja približno dobrih 6 zemljinih dni. Aha. Hitro, še šumi. Ja. Videjansko.
Ne? Pa gravitacija? Ne, se pravi, masa je primerljiva. Ne? Samo leto je krajše. Ja, leto je krajše, ne? Ampak to je malenkost. Ne? Vse ne nazadnje, če bi pogledali... To je številka. Če se vrnemo malo nazaj, točno to, ne? Če se vrnemo malo nazaj na Zemljo, ne? Torej, znano je, da je dan na Zemlji, na začetku razvoja našega osončja, tudi trajo tam okoli 6 ur. Ne? Se pravi, 3 ure svetli del dneva, 3 ure noč. Ne? V praksi, ne? Pardon, v praksi to pomeni, da se v 6 dneh obrnejo 4 letni časi, ali kaj? Če letni časi obstajajo. Jaz tu ne vidim problema, če pa obstajajo. Ne, seveda ga ni. Seveda ga ni. Dva dni spravljaš, pa rešeno, sadiš pšenico, ne, seš. Ampak nekaj pa še je, ne? Torej ne poznamo še dovolj natančno, kakšna je zgradba te atmosfere. Ne? Temperature domnevamo, da so primerljive z temi na Zemlji, ne? Ali pa tu nekje, ne? Torej ugodnejše kot recimo na Marsu, ne? Ko smo se prej o Marsu pogovarjali. Ne? No in zdaj lahko si obetamo več vedenja o tem planetu, pa se seveda še o drugih planetih, recimo takrat, ko bo ESA napoveduje ravno konec letošnjega leta, ne? Torej izstrelitev še enega takega vesolskega satelita, Keops se imenuje. Ne? In, ker ni po piramidi, ampak po nekaj ne, se ne, to je akronim, ne, seveda. No in ta vesolski teleskop bo imel objektiv, ki ne bo večji od 30 cm. Ne? Se pravi, to bo primerljiv z enim amaterskim teleskopom, ki ga imamo mi, jaz imam doma dva taka teleskopa, recimo, ne? S tem, da bo... S tem, da bo krožil tam na višini, torej v orbiti, ki bo 700 km, ne, torej nad zemeljskim površjem, tako da si mogoče že v naslednjem letu lahko obetamo kaj več. Leta 2021 NASA napoveduje, in jaz upam, da se bo to končno uresničilo, torej izstrelitev tega vesolskega teleskopa James Webb. Tu smo zdaj že, ta vesolski teleskop bi moral že zdavnaj biti v zemljini orbiti in ta, tu samo prelagajo. Ni hladne vojne. Ne, ampak proračun se za nekaj krat že dvignil, ne, tako da to je, tu si NASA mislim, da ni naredila nekega slovesa, ne, torej, kar se tega teleskopa tiče, no, ampak ko bo ta teleskop deloval, če bo deloval, ne, torej, če ne bo kakih težav pri delovanju, ne, si lahko tudi od njega obetamo bistveno boljše informacije, kot zdaj od Hubblovega teleskopa, tako da jaz mislim, da se bo zaradi tehnologije, ne, vedenje o naravi teh planetov, značilnosti teh planetov močno povečalo, ne, zdaj je ena od težav ravno to, da ne znamo čist dobro povedati, kakšne so atmosfere. Torej, ali so atmosfere in kakšna je zgradba teh atmosfer na teh planetih. Ne? Spektralna analiza nam tu še dela malo težave. Ne? Preprosta tehnologija je še osko grlo. Ne? V vsakem primeru, mislim, da en Nobelovec letošnji bi rekel, da ni realno, da bi mi iskali dom kje druge, pa ga tudi našli. S tem se pa globoko strinjam. Jaz mislim, da moramo najprej težave na našem planetu rešiti. Ne? Torej, po eni strani, po drugi strani pa, če bi razmišljali recimo o vzpostavljanju takih pogojev, kot so na Zemlji, torej, da bi recimo vzpostavili pogoje, da bi ljudje lahko živeli na prostem, to ne moreš narediti v času nekaj generacij. To so geološke dobe pravzaprav potrebne, ampak vsaka dolga pot se začne s prvim korakom, pravijo. Ne? Ampak kakorkoli že, jaz mislim, da moramo najprej probleme tukaj rešiti na Zemlji. Ne? Če jih ne bomo uspeli tukaj rešiti, nam tudi nobeno še tako odlično vesolsko telo ne bo pomagalo. Ker bomo tam isto. In ravno v tem je catch. Ne? Jaz mislim, da moramo vrednote spremeniti. Mm. Ne? Če se že o tem pogovarjamo. Torej, naše ravnanje do okolja bistveno spremeniti. Ko smo že pri Nobelovcih, dobra, slaba bela. To je bil glavni problem dinozaurov. Torej, ne? Vrednote bi morali spremeniti. Sam niso vedeli. Ja, takrat mogoče še etike niso poznali. Ne? Ampak recimo... Nobelovci letos vredo slabo, smo zadovoljni. Jo, zelo, zelo. Jaz mislim, da so letošnji, da v enem delu, da smo v enem delu, oziroma so v enem delu tisti, ki so podeljevali Nobelove nagrade, popravili eno krivico, ki se je zgodila mnogo nazaj. Namreč letos so si Nobelove nagrade iz fizike delila dve skupini, oziroma trije posamezniki. Najprej James Peebles, ki je dobil Nobelovo nagrado za svoje dognanja z področja fizikalne kozmologije. Druga dva sta pa švicarska astronoma, ki pa sta leta 1995. Leta prva odkrila planet zunaj našega osončja, torej planet, ki se giblja okoli ene običajne zvezde. Ne? No in ravno ta James Peebles, pravi, ta prva polovica Nobelove nagrade, jaz mislim, da so tu eno veliko krivico popravili. Namreč James Peebles je znan po tem, da je med drugim, ne, teoretično oziroma fizikalno napovedal mikrovalovno sevanje, oziroma to tako imenovano prasevanje,
ki je bil. To je background radiation. Točno to, točno to. To se pravi, to je tisto, to je tisto odmev, odmev Big Banga, ne, bi lahko rekli. Ne. Dokaz dejansko, da Big Bang se je zgodil. Da se je zgodil. No. Čeprav mi lahko imamo tisoč dokazov, ki pričajo v prid neke hipoteze, pa pride tisoč prvi, ne, ki celotno teorijo sesuje. Ne, ampak zaenkrat pač verjamemo, ne, torej v to razlago o nastanku vesolja s pomočjo Big Banga, oziroma to je nekak splošno sprejeta hipoteza, ne, lahko rečemo že teorija, ne, za katero pa seveda ne moremo dati roko v ogen, da ne bomo kdaj ta pogled spremenili. Ampak če nadaljujem tam, kjer sem prej končal, ne, torej mikrovalovno sevanje je James Peebles dejansko teoretično napovedal, ne, in manjkal. In to se je zgodilo že tam v prvi polovici 60-ih let. Ne. Leta 64 in 65 je objavil nekaj znanstvenih člankov na to temo, ne, kjer je teoretično skratka to napovedal, ampak manjkal mu je pa dokaz za to mikrovalovno sevanje. In če zdaj smem, ne, tu eno zgodbo razviti, ker je zelo zanimiva in tudi poučna, celo anekdotična v nekem smislu. Ne. Torej, James Peebles, ki sicer po rodu Kanačan, je takrat predaval že na univerzi v Princetonu v New Jerseyju, no in praktično zelo blizu stran, ne, sta se pa neodvisno od njega, in oni niso vedeli drug za drugega, ne, pa dva inženerja iz Bellovih laboratorijev ukvarjala z enim čisto tehničnim problemom, kako pri radijskih signalih oziroma pri elektromagnetnem sevanju izboljšati razmerje med informacijo in šumom. Ne. Mi vemo, recimo, ko poslušamo radijske postaje, imamo včasih, ko je signal slab, težave, ne, ker tisto, kar govorijo po radiju, ne slišimo dobro zaradi tega, ker šumi v ozadju. Ne. In zdaj pri takih elektromagnetnih sevanjih je koristno, da je informacija čim glasnejša, šum pa čim manjši. In ta dva sta se ukvarjala, to sta bila Wilson in Penzias, ne, in tada sta se ukvarjala, kako pravzaprav šum zmanjšati. Skratka, šum je bil njun predmet preučevanja, ne, in ugotovila sta nekaj zanimivega. Da kamorkoli sta usmerila anteno, ne, se šum pravzaprav ni spreminjal. Ne. Na začetku sta sicer mislila, ker sta delala tam preko vis-a-vis New Yorka, ne, oziroma bližini New Yorka, vendar v New Jerseyju, da sta mislila, skratka, da je to vele mesto izvor šuma. Elektronsko mesnaženje, ne? Točno to, ne, to se pravi radijske odaje in tak naprej. Ne, in ko sta recimo usmerila svojo anteno proti New Yorku, pa potem nasprotno smer, ne, sta ugotovila, da šum, isto. Šum je isti. Ne. No, zdaj pa tu pride še tisti anekdotični del, ne. Najprej sta seveda tisto svojo anteno v obliki roga spolirala, sčistila do skrajnosti, nič ni pomagalo. Ne. Potem sta posumila celo na dva goloba, torej goloba in golobico, ki sta se naselila v te anteni, ne, in tam puščala, kot sta se ona dva inženersko izrazila, beli dielektrik, skratka svoje kakce sta tam spuščala, ne, in tisto sta seveda skušala odstraniti, nič ni pomagalo. Potem sta ta goloba dala celo enemu sodelavcu, da jo je preselil 50 km stran, ampak goloba sta se vrnila, ne. Zdaj ne vem, če to smem javno povedati, ne, na koncu je eden od teh dveh inženerjev uporabil puško, da je rešil problem, no, ampak... Glih smisla takoj predlagal. Šum streljuje v zrak. Ja, slučajno sta, ne, križala pod šibra. Ja, ampak šum je še ostal, ne. In, skratka, bil je izotropen, kot pravimo v kozmologiji, ne, torej prihajal je z enako jakostjo iz vseh smeri, ne. In to svojo novico sta objavila, torej kot znanstveni članek, oziroma kot strokovni članek v eni reviji, in čisto slučajno je nekdo, ki je poznal Peeblesa, hkrati je pa prebral ta članek, našel povezavo. Ne. Skratka, Peeblesu je manjkala neka empirični dokaz, da obstaja torej to prasevanje. Ne. Ona dva sta se pa s tem ukvarjala, ne, torej s tem šumom, ne da bi vedela, da je to dejansko prasevanje. Prav prasevanje. Ne. Wow. Prasevanje mi dejansko lahko tudi sami detektiramo, recimo, če imamo tiste stare analogne radijske sprejemnike, pa iščemo, recimo, poiščemo neko območje med radijskimi postajami, kjer slišimo ta šum, ne, torej to prasketanje, ali pa na televizorju, recimo, tam nekje med kanali, ko se pokaže tako imenovani sneg. Ne. Večji del tega snega je dejansko, izvor za ta tako imenovani sneg je ravno to prasevanje, ki izvira, ki prihaja od vse povsod, ampak do tega še pridemo. Ne. Kaj pa temperatura vesolja, ki ni čista, ni še tam okoli 3 stopinje Kelvina. Ja, odkotno iz tega. Ja, vesolje se je ohladilo, vse do tega še pridemo. Ne. Pardon, prehitevam, kaj preč vem, da No, in skratka, dejansko Peeblesu je manjkala empirija, empirični dokaz, ta dva sta pa potrebovala, torej Wilson in Penzias sta pa potrebovala znanstven dokaz za razlago, zakaj ta šum, ki je nerešljiva situacija.
organizacija. Ne? In šele ta posrednik je potem dejansko združil oba, ne? In leta 1967 dejansko so bili potem objavljeni tako teoretični kot fizični dokazi za obstoj prasevanja, ampak če zdaj nadaljujem v kontekstu Nobelove nagrade, leta 1978 leta sta najprej Wilson in Penzias kot inženerja dobila to Nobelovo nagrado, ne, se pravi 12 let po dejansko odkritju, ne, in šele letos, ne, je pa Peebles, ne, ki je pa to teoretično napovedal, ne, dobil Nobelovo nagrado, ne, dejansko so nekako popravili to zelo dolgo krivico, ne, ki so mu jo naredili, ker mu pač tega priznanja niso, mislim, da bi morali enakovredno vsi trije dobiti, ne, torej to. Da ne znamo, da je pomembne poante, ki je tale, koliko let je minilo od Peeblesovih dosežkov pa do nagrade? Ja, ja. Ne, smo zračunali? Ja, kar. Preveč, ne. Ne, medtem ko se pol že... Pol stoletja. Ja, pol pa Barack Obama dobi v istem letu. Samo on je dobil za mir. Ja, vem, on je ja. Res bil zaslužen, ja, ker je bil izvoljen. To, ki se zdaj zmenimo, kjer nagrade cenimo, kjer pa ne, ne? Ja, no. Sej, pri Nobelovih nagradah smo še marsikomu drugemu naredili verjetno, ali pa so naredili krivico, ne? Boro, torej, ker mu niso podelili, ne? To, kar jaz prenašam na dnevni bazi. No, ampak če tu zgodbo nadaljujem, ne, ko ste prej vprašali, recimo temperatura vesolja, oziroma kako pravzaprav, kateri so bili pogoji, da se je to prasevanje dejansko začelo širiti. Na začetku vesolja je bila seveda temperatura zelo visoka, torej previsoka, da bi se lahko jedra atomov združili z elektroni. In šele nekje 370 tisoč let po nastanku, torej po velikem poku, ne, torej se vesolje toliko ohladilo, da so se jedra z elektroni lahko združili v atome. In takrat pravzaprav pravimo, da je vesolje postalo, lahko bi rekli, tak malce poenostavljeno, povedano, električno neutralno. In šele takrat so se lahko informacije širile skozi prostor. Tako da dejansko prve informacije o tem elektromagnetnem sevanju obstaja šele od takrat. In ko so recimo ti vesoljski teleskopi, ki so snemali ravno to prasevanje, ne, eden od zadnjih takih je Planckov vesoljski teleskop, ne, dejansko, ko zremo v preteklost, ne moremo dobiti informacije, ki bi bila starejša od tistega časa, torej 370 tisoč let po velikem poku. Ne. Kar je koliko nazaj zdaj? Ja, to je, več kot 13 milijard let. Ne, ja. To je zadej vprašanje. 13,3 milijarde let, recimo, nekaj takega. Kaj smo pripeli se do ultimativnega vprašanja, kaj pa pred velikim pokom? Vprašanje in kak je ja, iz nič pol ja, to, bilo nekaj? Če je veliki pok res začetek, ne, potem je vaše vprašanje popolnoma nesmiselno, ja. Ker pred tem niti čas, niti prostor nista obstajala. Slarije sprašuje. Obstaja pa ena, ja, pa, čuš, pa tu bi vejco naredil, ne pika. Se narodom, je, pardon. Ne, ampak obstaja pa tudi ena hipoteza, ampak tu smo pa na zelo spolskem ledu, ne, ja. O tako imenovanem oscilirajočem vesolju, ne, torej, ko si veliki poki sledijo, ne, ja, ja. Ja. Ampak tu smo na spolskem ledu, ne. A in kar nas, ko reče, če imamo spolski let, bi jaz samo vskočil z eno, kaj pa ljudje, ki so dejansko še vedno prepričani, da je zemlja ravna? To sem ravno včeraj predaval mojim študentom. Resno, ne? No, ja, no. Ja. No, jaz mislim, da že če bi pogledali recimo enega od takih prvih, ali pa ene od, ker jih je več namreč, ja, prvih empiričnih dokazov, recimo za okroglo obliko zemlje, ki izvirajo iz stare Grčije. Zemlje, ne? Iz stare Grčije. Jadrnica gre in ona zgine. Na horizontu zgine. Recimo, to je Plinijev dokaz, ne? Ali pa recimo kaki Eudoksov dokaz, ko se pomikamo po površju, recimo Eudoks je potoval tam iz juga Peloponeza nekje do severne Makedonije oziroma do južnega dela današnje Srbije, recimo to je približno 6 širinskih stopin, ne? In ko je hkrati opazoval, kako se višinski koti, torej položaj teles na nebu spreminjajo, ne? Torej, ko je potoval proti severu, ne? So se tista telesa, ki jih je gledal proti jugu, ne? Zniževala, ona telesa, ki so pa proti severu, pa so se zviševala, torej višinski koti so se spreminjali. Recimo, če bi potovali na severni pol, bi severnico videli točno nad nami. Ne? Zdaj jo vidimo recimo v višinskem kotu naše geografske širine. Če bi bili na ekvatorju, bi se severnica nahajala točno na obzorju. Ne? In to so že recimo takrat dokazovali Eudoks, no? Ampak ene od takih lušnih dokazov je podal Aristotel, ne, ki je živel nekaj stoletji pred našim štetjem in sicer čist preprosto, ko je opazoval pojav luninega mrka. Mi takrat so že razumeli, torej, kako lunin mrk nastane, torej lunin mrk nastane na ta način, da preprosto sonce, ki osvetljuje zemljo, meče senco in če luna zaide v zemljino senco, ne, seveda lahko vidimo obliko telesa, ki meče senco. Ne, in, okroglo. Senca je okrogla, čist preprosto. Ne. Ja, ampak kaj mora... Jaz ne razumem, kako tudi lahko še kljub
vsemu, ja. Ljudje trdijo, da je zemlja ravna. No, in pol kaj narediš na koncu, se obrneš, pa greš spodi, ali dol padeš, ali sploh ne no, veš. Jaz mislim, tako, ne, vsak ima pravico do, svoje, do svojih predstav, ne, nazadnje svoboda je svoboda tistih, ki mislijo drugače in če kdo misli, da je temu tako, naj misli, no, ampak mene ja. Osebno ni prepričal. In jaz tu ja. Končam, ne, mislim, zakaj bi, ne. Če bi moral... Dokazi pa so, no, jaz mislim, da za razumega človeka... Pruščata, ne? Ne, da je okrogla, ne? Torej, ja, dokazi ja. So. Ne? Kaj pa fotografija, vzhod no, zemlje? Jaz sem zdaj začel s tistimi najbolj primitivnimi, ja, okay. Danes pa... Je to ni sploh, ne? Se mi zdi smešno diskutirati. Zdaj pa eno vprašanje, res, to me recimo zanima zelo. Recimo stvar, ki konkretno doktorja Žiberno najbolj fascinira, ko rečemo vesolje. Mm-hmm. Ker zihar ena stvar, ali je bilo na začetku nekaj, ja, da ja, je pognalo... Ja. Dovolite mi, da špekuliram, ker je tudi doktor Žiberna samo moški luknje. Črne ja, luknje. Ja, ja, ne samo črne luknje, pravzaprav vse oblike singularitet. Ne, tam, kjer fizika dejansko odpove. Ne, se pravi, ena od takih stvari so res... Samo na katera fizika? Kvantna ali... Kakršna koli fizika, pravzaprav, ne, mi dejansko ene stvari si ne znamo razložiti, recimo ukrivljenost prostora, recimo, ne, in to, kar me fascinira tudi, je možnost potovanja v prostoru skozi črvine, recimo, ne, to je tudi ena od takih stvari, ki so jih teoretično napovedali, jih pa praktično še nimamo dokazanih. Ne? In mene tu, jaz tu sploh nimam težav. Da greš skozi črvino? Ja, zaradi tega, ker je prostor recimo zelo ukrivljen, ne? Zaradi velike mase, ne? Torej masa ukrivlja prostor. Ne? Yeah. Tam, kjer je prostor zelo ukrivljen, ne? Bi se lahko zgodilo, ne? Torej, da bi nastal prehod iz enega dela vesolja v drugi del vesolja. Ej, to je tako imenovan Einsteinov Rosenov most. Nemo. Torej ti imaš dve tkanini, ne? In daš na zgorno tkanino kroglo, spodno pa s prstom gor tišiš in če se tkanini stakneta, pa je lukna, zmes imaš črvina. In tu so ja. Recimo, to so zdaj stvari, seveda, ki niso še dokazane, ne? Ampak so zgolj na teoretični ravni, recimo namreč ta, da bi pri črni lukni šli noter, pri beli bi pa prišli ven na čisto drugem koncu vesolja. Ne? Ampak glejte, marsikaj so teoretično, celo matematično sprva napovedovali, pa se potem izkazalo za resnično. Ravno te že omenjene črne luknje, recimo. Ali pa Big Bang, ne? Ruski matematič Aleksander Friedman je leta 1916-1917 že matematično napovedal veliki pok, ki ga je leta 1929 potem Edwin Hubble pa dejansko dokazal, ne, torej z opazovanjem kefeit v oddaljenih galaksijah in takrat dejansko smo prišli do tega, da razumemo, ne, torej strukturo vesolja, da je naša galaksija samo ena od mnogih v vesolju, ne, da so galaksije pravzaprav neke vrste zvezdni otočki, če poenostavljeno povem, ki so seveda od nas zelo oddaljeni. Ne, takrat smo se pravzaprav zavedali, ali pa smo malo bolje razumeli zgradbo vesolja, ne, torej, kaj so njihove sestavine in tudi seveda, ne, ker je ta isti Edwin Hubble opazoval delal spektralne analize teh galaksij in tudi razumel, in tudi takrat naprej razumemo, ne, da se vesolje širi. Ne. Ravno Edwin Hubble je z temi rdečimi pomiki bolj oddaljeni galaksij ugotovil, da bolj ko so te galaksije oddaljene, hitreje se širijo. Ne. Danes je ta zakon znan kot Hubblov zakon, ne? In pomembna komponenta v tem Hubblovnem zakonu je tako imenovana Hubblova konstanta. Ne? Danes je ta Hubblova konstanta tam okoli 73 km na sekundo na megaparsek. Naj razložim, zakaj tukaj gre, bolj poenostavljeno. Vem, kaj ne? So parseki. Parsek, no? Star Wars smo gledali. Kaj je to? Star Wars. Parsek je enota za merjene razdalji. Ne? Ja, Han Solo. E, točno. Ja. Ja. Kjer je ran? Ja, ne bom se spomnil, ampak no, vemo, star vrsto poznamo. Par sek je razdalja, ne, ker mi s kilometri tako. Pa z metri v vesolju Kessel, ne moremo operirati. Ja. Za Millennium Falconom. Ja, ne, skratka, mi potrebujemo ene daljše razdalje, mislim, daljše enote za merjene razdalje in ena od takih je par sek, torej en par sek je 3,26 svetlobnega leta, ne. Druga sveda je pa svetlobno leto, ne. No, ampak gremo na parsek. Se pravi, Hubblova konstanta teh 73 km na sekundo na parsek nam pove, da na vsaki parsek oddaljenosti se hitrost oddaljevanja galaksij poveča za 73 km na sekundo. Po domače povedano, one letijo, ne? Ja, preprosto, bolj ko so oddaljene... Ali imajo dovolj placa, da lahko letijo? Pa, ja, se to je po vprašanju, pa kaj se širijo? Kam gremo? Eno vprašanje postavim. Izvoli. Doktor Žiberna, zakaj
se masa v vesolju sploh združuje v galaksije, ker vemo, da med galaksijami je ogromno praznega prostora, pa kot neki vzorci so. Ne... Gravitacija, to je čist preprosto, gravitacija, ker se pojavljajo, ker se pojavljajo gravitacijski skupki oziroma območja, kjer je masa nekoliko večja, takoj potem začne delovati gravitacija. Gravitacija je samo ena od štirih sil, ki so se potem pojavile na začetku vesolja. Na začetku je bila samo ena sila, pa so pa nastale šipka, pa močna jedrska sila, gravitacija, elektromagnetno sevanje in gravitacija je samo ena od sil. Ne? In ta dejansko je kriva, ne? Torej ne samo za nastajanje galaksij, pač pa tudi za nastajanje osončji. Ne? Se tudi naše osončje pravzaprav je nastalo na podoben način, ampak treba je pa nekaj razumeti. Torej telesa v vesolju imajo neko kinetično energijo in zdaj seveda tam, kjer nastanejo malo večji skupki te gravitacije, oziroma mase, ne, je večja gravitacija, ne, in ti skupki seveda privlačijo, ne, sosednje objekte. Zdaj, nekateri objekti tudi padajo, recimo, na zvezdo, ne, ampak če imajo ravno pravo hitrost, začnejo okoli nje krožiti. Dejansko padajo ves čas, Luna ves čas. No, tu moram biti malo previden. Približuje se, ali kaj? Ne, oddaljuje se. Luna se v resnici oddaljuje. Poznamo pa, recimo, pri Marsu, recimo, ne, je pa ena od lun taka, ki se približuje. Ne, in zaradi tega že počasi začenja razpadati. Ampak dajmo iti po vrsti, da ne bomo tri fronte naenkrat odprli. No, dajmo najprej to, ne, torej z osončem razložiti. Ne. Torej, če ima planet ravno pravo hitrost, da se utiri v orbito okoli Sonca, nikoli ne pade na Sonce. Ne? In na začetku je bilo tako, da je bilo v našem Osončju veliko blodečih teles. Ena so odfrčala ven, so imela preveliko hitrost, ena so imela premalo hitrost, so letela bliže Soncu, pa so se scvrla, ne? Ampak vsa ta telesa, ki pa trenutno tvorijo, torej naše Osončje, oziroma ta sistem planetov, ne? Vsa ta telesa pa imajo zaenkrat, ne, ravno pravo hitrost, da ne padajo na Sonce ali pa, da se ne oddaljijo. Luna, recimo, ne, se pa počasi oddaljuje. Jaz smo v srednji šoli ravno pravo hitrost, da nobena sošolka, jaz sem vedno... Zdaj, če bi recimo imeli tukaj nek predmet, ne, recimo, če bi to uro recimo zabrisal, ne, torej tukaj po mizi, ne, ali pa ne vem, kak... Bi se košček, razbila, ne? Ne bi se razbila, ne, ampak padla bi na mizo, ne. Če bi jo vrgo z dovolj, torej z malo večjo hitrostjo, bi ta ura priletela do konca mize. Če bi jo s večjo hitrostjo, bi priletela tam nekje pri univerzitetni knjižnici dol, ne. Če bi jo pa z dovolj veliko hitrostjo torej izstrelil, ne, bi pa seveda še vedno letela, ne, ampak nikoli ne bi padla na zemljo. In bi kar ostala... In ravno to je tisto, to je pa problem pri kozmičnih letih, se pravi, mi recimo satelite, za katere želimo, da se utirijo v zemljino orbito, ne smemo izstreliti s preveliko hitrostjo, ker bodo potem to orbito zapustili. Ne? Recimo Apollo 11, ali pa bom rekel vse te sonde, recimo od Apollo 8, ne? Apollo 8 je bila prva sonda, ki je zapustila zemljino orbito, oni so najprej izstrelili s tako hitrostjo, da se je sonda utirila v zemljino orbito in šele potem so z energijo, ki je bila v tretji stopni, torej z gorivom v tretji stopni, ne? Hitrost povečali do te mere, da so dosegli to hitrost, ki je omogočala zapuščanje zemljine orbite. Torej, ne? Potem na drugi strani je pa Luna segla, opravila svoje, ne, z svojo gravitacijo. Ampak tudi tam je bila nevarnost. Ne. Tam so morali z temi potisnimi motori nekoliko zmanjšati hitrost, kajti nevarnost bi bila, recimo, da bi, če bi hitrost bila prevelika, da bi preprosto, recimo, Apollo 8, ali pa dobro, Apollo 11, recimo, je bil letos aktualne, da bi preprosto odletel mimo Lune v vesolje. Srečno, in, ja, nasledenje. Ne. In tudi takrat, ne, ko so Apollo 8, ne, Apollo 8 je bila prva sonda, ki je letela okoli Lune, ne? In ko so zapuščali Lunino orbito, ne? James Slava... Ti je žal, da si ga vprašal za vesolce, zdaj ti je žal, da si ga vprašal za vesolce. Ti je žal, da si ga vprašal. James Slavel je takrat eno, tako, ravno tam okoli Božiča, leta 1968 je bilo, ne? Ko je James Lovell, ne, rekel, ja, obstaja Božiček. Namreč, takrat so se morali izstreliti iz Lunine orbite in to je bilo prvič v zgodovini naše civilizacije, da so nekaj takega počeli, ne, in niso nikoli vedeli, ali bodo dobili pravo hitrost, ali bo hitrost premala, ker če bi bila hitrost premala, bi ostali v Lunini orbite. Obstaja teorija, da je to rekel zato, ker so videli vesoljske, torej od UFO to postaje na tem strani. V spominih, v svojih spominih ni tega zapisal. Ni. Ne. Preprosto Prevo rekel je, teorije. Ko je ugotovil, ne, torej, da zapuščajo Lunino orbito, je rekel, ja, Božiček obstaja. Še mogoče čas za eno vprašanje in to me samo zanima res, da je, če bi dobil priložnost, da greš gor. Takoj.
sem ti rekel. Takoj. Upam, da ne, ker s kom bi se mi potem menili. Kjer je bil on, ko je kitaro gori igral, pa imel Twitter. A ja, ta kanača, ne, ta kanadski z, ja, z Brki, ta astronaut, ko je Space Oddity gori igral, ne. Ja, to bi jaz lahko. Ja. Takoj in potem, če smo se kaj naučili, če bi bil na mednarodni vesoljski postaji, bi potoval z ravno pravo hitrosti, da bi ves čas spadal okoli zemlje. No, tu pri vesoljski mednarodni vesoljski postaji moram pa še eno zanimivost povedati. Ne? Dejansko ta orbita mednarodne vesoljske postaje je sicer tam več kot 300 km visoko, ampak še vedno dovolj visoko, da je nekaj, kar sicer težko imenujemo atmosfera, ampak kar predstavlja upor. In zaradi tega dejansko tudi mednarodna vesoljska postaja tako se počasi približuje Zemlji in morajo njeno orbito ves čas popravljati. Ja, ne, ker drugače bi deorbitirala, bi padla na Zemlji. Če teh popravkov ne bi delalo, bi Skylab, recimo, tam v konec 70-ih let je bil tak primer, ne, ko so ga preprosto deorbitirali, kot temu pravimo, ne, pustili so ga, da pade, ne, sicer so prvotno namen je bil, da bi padel naj tam na območje Tihega oceana, ampak je padel tam na jugo zahod Avstralije. Mislim, celo ena tožba je potem NASA dobila zaradi tega, ker je lastnik tistega zemljišča, kjer so en velik kos Skylaba padel na tla, ne, je tožil NASA, ampak nikoli ni dobil te tožbe. Ampak to je dobro vprašanje. Ne? Dejansko pri takih satelitih, kot je recimo mednarodna vesoljska postaja, moramo ves čas nekoliko popravljati orbito. Ne? Ker je dovolj... Koliko časa je ta mednarodna vesoljska postaja samoskrbna? To pa zdaj ne vem, to pa zdaj ne bi znal iz glave povedati. Moja bojazni je ta, ne? No, da slišim. Luna je slaba ideja. Mars je slaba ideja, Venera je slaba ideja. Oni, to ti vsi so predaleč. Če je dole spoka, ker vemo, kdo je trenutno pri gumbih za jedrsko orožje, ne? Nerodno. Potem jaz mislim, ok, na vesoljski mednarodni postaji smo nekaj časa lahko, dok radiacija na, ne gre. Ne. Koliko časa smo samo skrbni? To bi, ne, dovolj, ne. Tako zglede težko. Ampak manj kot 100 let, ne. Se to govorimo o mestih. Zdaj tu, če bi, ne, potem bi verjetno lažje našli kaka taka primerna bivališča, ki je v globinah, recimo tam, kjer so kakje magmatske kamnine ali pa kakji rudniki so. Ampak če se pa slučajno zgodi, da dr. Žiber nam pokliče in reče, dragi moji prijatelji, boste prvi, s katerimi bom naredil intervju. Ne, to smislo, da bi rekel, da je sonce je razneslo, vemo, 8 minut časa. Naredi, kaj še imaš, ker bolj do konec. Dr. Žiberna, najlepša hvala. Hvala za povabila. Super, se še vidimo. Teh 45 minut čistega izobraževanja o znanosti je bilo samo za tebe. Če bi rad nekaj drugo področje, samo povej. Drugega gosta izvori. Subscribe se, da boš vedel, ne. To je ono, stisneš, ali kak se subscribe. 8 minut, Bor. 8 minut, da. Zapomni si, 8 minut. Ni dosti.